Melani, ali različni voni na ljudi delujejo različno? Ja, voni so individualna stvar. Vam je očitno všeč rožmarin. Rožmarin, to je na mesto skodelice kave zjutraj, te postavi na noge, vedno kapljica rožmarinovega olja. Ja, sem treba biti previden z rožmarinom, ni varen za nosečnice, pa je pletičarje, naprimer. Je pa krasno za zjutraj, prav to, ki ste rekli, da dvigne pa fokus daje, koncentracijo, tudi fizično dvigne krvni pritisk. Pravi von za novinarje. Tako, ja. O eteričnih oljih bomo danes govorili v domači lekarni. Z nami je Melani Kovač, ki bo tudi z veseljem odgovorila na kakšno vaše vprašanje, zato vabljeni v najino družbo. Tu sta dve telefonski številki odprti za vaše vprašanje. Melani, aromaterapija je sicer relativno nov izraz, nastal je dobro v zadnjih desetletjih, ampak pri nas še vedno manj poznana terapija. Ja, v Sloveniji pa sploh manj znana. V bistvu sam termin je od 1920. leta in je to prvega uporabil René Maurice Gattefossé, to je francoski kemik. V Sloveniji zadnjih nekaj let, bi rekla, je šele začela se dogajati na tem področju. Tisto eterično olje, lahko rečeva, je kot neka duša rastline. Ja. Njeno bistvo, tist najbolj zdravilen del. Najbolj koncentriran del, vsekakor pa uporaben za marsikaj. Kako pridobivamo eterična olja, če se najprej malo splošno pridobiva več? Zaradi tega sem vam prinesla tudi skriptico, da bo lažje za pokazati. Je več načinov pridobivanja, ampak najbolj pogost je sama destilacija eteričnega olja. Namreč Melani tudi sama destilira ja, doma. Ja, destiliram. In to izgleda, moj destilatelj tudi prav tako izgleda. Torej zavremo vodo in ta para potuje pol čez raslino in skupaj z eteričnim oljem potuje naprej. Tukaj teče hladna voda, da se kondenzira in na koncu dobimo eterično olje plava na vodi in ta voda je hidrolat. To je to, kar smo tukaj izkusili. Tudi hidrolat na svoje lastnosti za različne tipe kože ali težave. Moramo biti pa pri eteričnih oljih, tistih čistih eteričnih oljih, previdni, ponavadi se jih meša. Mora jih se razrečiti, ja, najbolj pogosto z rastlinskim oljem, ker so topne v olju, ne maslo na splošno, lahko so tudi masla, kot je mangovo maslo, kakao maslo. Niso topne v vodi in to je pomembno, ker ste videli samo postopku, se loči in to je pomembno, če delamo kupeli, naprimer, da ne pride v direktno stik s kožo, ker nočemo da eterično olje pride direktno na kožo, prav zrate močne koncentracije. Tu je potrebno biti kar previdno. Ja, ne bi hotela ustrašiti, ampak če pač ste previdni, ima pa stvar, na kateri treba paziti, pol uživajte naprej. Nekdo je že poklical, morda s kakšnim zanimivim vprašanjem, dobro jutro. Dobro jutro, Ana iz Krškega. Ana, pozdravljam. Dobro jutro. Mene pa samo zanima, jaz zelo, zelo cenim moškus. Ampak ga je zelo nemogoče dobiti v drogerijah ali kjerkoli. Zdaj, če se da, da mi gospa pove oziroma pomaga, ali pove, kam ne se obrnem ali k njej ali kakorkoli. Dobro, Ana, hvala lepa za to vprašanje. Sploh mož sta lepi von vzhoda. A ja, veste, kaj je mož? Mož se pridobiva od živali, to ni eterično olje. Tako da mogoče v Franciji, da poskusite na kakšne specializirane spletne strani za parfume. Tudi v parfumske industriji se več ne uporablja zaradi tega, ker ni etično in se uporablja beli mošus. Namreč pri nas zelo dobro poznamo sivkino eterično olje, je zelo prisotno, pa tudi rožmarin. Ne? Ja, seveda, to je z tega področja in je zelo cenjeno. Sivko pa moram reči, pri nas je najbolj pogosto ta lavandin, to je hibrid sivka. In je podobno delovanje, ampak tudi malo drugačna kemijska struktura. Kar teže dobiti tisto pravo sivkino eterično olje. Kako mogoče sploh prepoznamo pravo eterično olje od sintetike. Od sintetike, recimo, ti na tržišču je kar veliko. Je najlažje prvo, da pogledate ceno in če je vse iste cene, pol pa mora biti sintetika. Zdaj tega, ker cena je odvisna od količine materijala, ki ga potrebujete, da se dobije eterično olje.
ne dobijo, ne daje vsako, vsaka rastlina eterično olje, ali saj ne dovolj. Naprimer, šantjanževo olje se macerira v, prav zaradi tega, ker daje premalo eteričnega olja, da bi se destiliralo. Tako da, če vam je ista cena, pač ne more biti, če melisa stane 3 evra, pa ne more biti, ker melisa je drago eterično olje in mora biti okrog 50 evra včasih za, za 5 ml. Drugo pogledajte, če je latinščina, tu se pač potem vidi, ali je lavandin ali je prava sivka, kateri kemotip rožmarina je, ker tudi imamo različne rožmarine. Pri označenju latinščini to pomeni, da govorimo to, o pravem. To ni nujno, ampak saj je en korak naprej. Dobro je, tudi se lahko vpraša za kromatograf, to te znane znamke, da se vidi natančno, katere kemijske strukture so noter. Če jih ne veste, kaj je to, ampak saj veste, da da so naredili kromatograf, da so, da so se potrudili, da vide, kaj je noter. No, ampak tako kot recimo zelišča, nam tudi eterična olja lahko pomagajo pri različnih težavah. Seveda. Če začnemo mogoče s kožo, ko smo ravno začeli s hidrolatom, zelo dobro dejno za kožo, ampak ne, kot ste rekli, ne. Hidrolat lahko date direktno na kožo. Ampak eterična olja pa ne, to so prej upozorili. Eterična olja ne, sivka je edina izjema, recimo za kakšno redmino, piko od komarjev, opeklino, lahko date pravo eterično olje sivka direktno na kožo, ampak to je res izjema. Komarje lahko odganjamo na naraven način. Ja, in da sivka v bistvu odganja bolj insekte, ne, ne samo komarje. Ne specifično za komarje. Komarje je boljše recimo uporabljati limonsko travo, citronelo, baziliko, geranijo, to se eterično olje prav komarje odganjajo. Še nekdo čaka na drugi strani telefonske zveze, da ga ne pustimo predolgo čakati. Dobro jutro še nekomu. Dobro jutro, Olga iz Kranja. Olga, pozdravljeni. Pozdravljeni mene, pa zelo zanima ta sivka, ki se doma na vrtu goji, če je lahko tudi za čaj. Tudi za čaj. No, danes sicer govorimo o eteričnih oljih, ne? Predvsem, če ne uporabljate pesticidov, potem je, ne? Podvisno tudi od sorte. Sam ne vem, če ste sprobali, kdaj čaj od sivke, tako grenak, ne, ne, ne bi ga pila. Mogoče malo samo. Ja, odlično. Zelo lepo diši. Kaj se pa eteričnih olj tiče, sem pa jaz že preverila, da recimo imeti na domači kis kakšno kapljico sivkinega olja in odganja tudi klope. Odlično. Ja, ja, ker odganja insekte na splošno. Pa tudi vam bo pomagala, če imate že piku od, od kakšnog insekta ali pa klopa, da, da pomiri, da protivnik deluje. No. Hvala lepa. Hvala, to je hvala. Najboljših oddaj na televiziji Slovenije, to je vsa pohvala tudi vam, voditeljem. Hvala lepa, Olga. Ja, hvala lepa tudi. Ja, nasiljene, tudi Olga je že dobro načela temu, namreč eterično olje krasna zadeva tudi, da jih mešamo, recimo lahko tudi damo v mleko za telo. Kis je dobra, dobra način, da se recimo čisti stanovanje z eteričnim oljem, ker vsa eterična olja so antiseptiki, tako da če gospa ima veliko sivke, zakaj ne bi z sivkom potem tudi počistila telovne površine, pa ja, razkužila prostor. Kje si še lahko pomagamo z eteričnimi olji in aromaterapijo? Zamenili sva kožo, preganjamo. Kaj pa sonce, recimo, treba biti pozoren zdaj, ko bo, upam, da malo več sončnih dni. Ja, določena eterična olja so fototoksična, to so citrusi predvsem, zred tega, ker je drugi način pridobivanja eteričnega olja, je hladno stiskanje in pol so nežno fototoksični, torej boste imeli neenakomerno pigmentacijo, če se izlagate direktno na sonce ali pa solari, naprimer. Še posebej bergamot, ne vem, če ste opazili, včasih so te dame stare imele tako rjav vrat in to je pogosto bilo zaradi bergamota, ker, ker je tako krasen in je v večini svetovnih parfumih. Zdi se da dobiti tudi bergamont z ločenim tom substancom, ki pač sproža fototoksičnost, tako da je varna za uporabo. Ampak to mora pisati. Potem težave recimo, z dihanjem, ne, prehladi, tudi to. Za prehlade je dosti preprosto. Večina eteričnih olj, ki jih pridobivamo iz lesa, kot je ne vem, eukaliptus, cipresa, bor, to vse pomaga za dihala. Tudi simbolično, če pogledate, drevo zgleda kot pljuča, najlažje, da je tak izparilnik, date malo skodelico vode. Kot preventiva lahko se inhalira, ampak samo ena kapljica, do tri direktna inhalacija. Tu treba paziti na epileptičare spet. Pri stresu?
A stres? Pri stresu so tudi raziskave narejene, da si izberete to, kar vam je všeč, to, kar vam diši, ampak bi rekla citrusi. Citrusi so v bistvu dokazani, da delujejo na centralni živčni sistem in uravnotežajo centralni živčni sistem, posledično tudi delujejo na stres. Ne bodo vas obsedirali, tako da lahko delate naprej. Spodbujajo smeh, tako da včasih tudi to ni zaželeno. Naprimer, ena moja prijateljica je v čakalnici dala citruse, da se prostor razkuži, pa da se sprostijo in pol so tako se pogovarjane in me se fajn, da... Ja, krasno. No, da ni mogla nemogoče. Da bi malo bolj nasmejani. Še malo citrusov poleg rožmarina. Ja, ja. Kaj pa, so tudi recimo eterična olja priporočljiva za otroke? In aromaterapija. Lahko jih uporabite za otroke, ampak se malo pozanimajte. Citrusi so dovolj nežni, da jih uporabite v izparilniku, za razkužite prostor, delujejo na prebavni sistem, tako da to je fino za otroke. Rožmarin ni glih se ne priporoča. Pa tudi pravilno, verjetno moramo biti previdni pri doziranju. Seveda, še niže, saj dvakrat niže se uporablja. Odvisno, če gre za dojenčka, pa sploh mogoče samo prava sivka in mandarina. Se priporoča. Pa hidrolati so bolj nežni in se njih lahko uporabi, naprimer v kupe na mesto eteričnih olj. No, Olga je sicer spraševala po čaju, ampak tudi eterična olja zahajajo v kulinariko? Boste našli tudi recepte z eteričnimi olji. Jaz ne smem priporočati, da se uporabljajo, pa tudi ne bi določena eterična olja, kot je naprimer žajbelj zaradi tujona. Ni potem varno, ampak moram pa priznati, da sem v zaharico dala eno kapljico pomaranče. Olje čajevca, ne? Eno redki sem zdi, ki se ne redči? To je tudi izjema. Sem čajevac suši kožo, tako za občutljivo kožo ne bi priporočila. Tudi za zmedzolčka je včasih boljša date, naprimer bo jojobu, pa potem si pomagate. Torej, citrusi, kako dober na svet, za malo več smeha in dobre volje, tudi pri nas. Melani, hvala lepa za vse vaše nasvete. Vas pa vabim, da ostanete v naši družbi, namreč prihodili se bomo še po Kolumbiji, po tej prekinitvi.